Ja, dragi moji, sedaj smo na slovenski televiziji, nedeljo zvečer, prihaja vaš in naš Mario. Dobar večer. Prvič stojim na odru v Murski Soboti in je kar poseben občutek, sicer vas vseh ne vidim zaradi reflektorja, ampak čutim, da ste fina publika in da se fino imate. Da. Po zaslugi tega gospoda zraven mene v srebrnih bleščicah. Zlati. Pardon, zlati. Se ni videlo, ja, se pravi čujem. Manj zlati prst tam tudi. Ja, sem po potrebi ga ne nosite ja. Me. Ja. Tišči me. Pa imam 6 zlati zob. Aha. Ja. Ja. Hvala lepa, ko si prišel. Čakaj prosim. Kaj, imate darilo za me? Evo, izvoli, en sok boš dolbo. A tako, se ga ne bom vrnil, če je bilo mišljeno, da ga vrnem na koncu, ga ne bom. Hvala. Evo, izvoli, dam ti malo vina, ko ne bo žeden, rdečo vino. Ja. Razmiš. Hvala. Dobro. Ja, Rakeska je pozdravim. Dobro, redi, evo. Mi je bilo poslušaj. Rečeno, da se nekakšno pozdrav naučim v prekmurščini. Izvoli tudi tam srvete, izvoli. Hvala, kaj še dobim? Evo. Še pašteto, ajvar, hvala. Evo, izvoli, ajvar. Same prekmurske specialitete, evo, ja. Evo, izvoli. Evo, ti boš dobil gorčico. A to pri vsakem gorčico, hladilnik spraznite, zdaj sam pri meni. Čakaj, stoj malo. Zgledam, kot super, kaj. Ja. To je vse Mercator, da pa še imamo, aha, še damo pomarančni nektar. Dobro, izvoli. Hvala, zdaj ne vem, kako bom to vse odnesel dol. Ja. Ne so boš, samo da prideš doj, te ti kreze imajo pa še plačati moraš. Dobro. Zdaj pa te lepo, prosim, ja. Nekaj se začne gučati. Ko znaš prekmurski gučati. Ne, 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 nisem rekel, da znam, ampak da sem treniral v garderobi celo popoldan. Zdaj pa upam, da mi bojo kakšne napake oproščene. Da ne boste vi lektorirali sproti, če bi se jaz kaj zmotil, ne? Dobro. Tako da gremo v boj, bom jaz malo naprej stopil, da vas ne vidim. Skratka, dragi prekmurci, jaz sem gnes jako veseli, kaj sem tu z vami v Soboti. Pa vljubljen, ka še kdaj priden. To je vse, kar znam. Bravo! Ja, hvala. Evo, ste videli, čudežno dejte, pri 5 leta je tako znal kot zdaj. Pa bravo, če, pa sam mi povej, kakšne šole si ti končal, kakšne šole si končal? Kakšne šole vse? Ja. Najprej osnovno v Mariboru. Čestitam. Dobro, da si na roko že ja. Prej, ja. Pa potem srednjo, tudi v Mariboru. Čestitam. Pa fakultet v Ljubljani. To si že kipo? Dobro, čestitam. Kaj sem? Kupo si jo. Ne, to je po vse za enkrat, jaz mislim, da je dosti. Vse? Ja. Gde je pa srednja živilska, te višja živinska. Ja. Vidiš, to vse jaz imam. Imam pa... Zdaj pa povejte, tako da naj pogledate. Šter je lepši, on ali pa jaz? To zdaj ni pošteno, ker prvič to je zdaj izkoriščenje svojega domačega teritorija, ne? Ampak lahko pa jaz vprašam, pa bom mogoče odziv, kdo je lepši, tvoj recimo z profila levega, jaz ali on? Geza, ne? Jaz. Što? Ne. Gospava se jaz zamem v zaščito, vse ni toliko pomembno, ne? Ja, dobro, ja. Zdaj to smo ugotovili. To smo ugotovili. Što ima lepšo obleko? Ja. Tukaj pravijo Mario. Domov si ga pelaj, dobro? Gledaj. Doma te mož bije, idete kišilo, jo, jo. Ma poprosim te lepo. Mario, zdaj pa začnemo resno tako. Ja. To je bilo zelo resno, zdaj pa še bolj resno. Ja. Ti mene ne povej, vodaj zub. Ja, kakor, da ste vi gost odzumo. Pol greste recimo nekam tja, pred kakšno, recimo pri nas, pred takim... Pred vrati stojite, ne, in čakate, ne.
No in potem jaz tega ne vidim, ne, na srečo. In potem recimo napovem, da se s tem moram nekaj zmisliti, ne. Rečem recimo nocoj, drage gospe in gospodje, je z nami, da se moram nekaj zmisliti, ne, ne zamerti, ne. Ja. Dobitnik zlatega cigla ali pa zlate keramične ploščice v naši oddaji prvi komunist Prekmurja, Geza, ki se vedno zeza, a to še štima, Geza Parka, sam ne špage narediti tle gor. Ja. Nekaj takega, ne vem kako bi bilo, ne, če bi, ker ne vem, po mojo Ljubljani, Ljubljani ne bi bili tako zelo poskočni. Pa, zelo, zelo, veš, samo zdaj si govoril, pride nešče s Prekmurja, Geza, če pa Helena, prihaja Helena, pregledaj moja prijateljica, vi v kjer držite, ha? Barabe, ljubljanske, ha? Seveda, lopovi v kjer mi cigani pa krej, ha? Prvič, jaz nisem ljubljančan, ne. Moja sožalja. Ti si? Že tretjič mi roko dajete. Jaz sem z Maribora, jaz sem Maribor. Veš, kad preizkušam tvoj mozek, že se pomniš, kaj delaš. Dragi moji. Jaz sem ljubljančan, pa nisem, no. Dobro, to je sramota. Dobro, da, ja. Kaj te lepo prosim? Ne, prosim. Jednom zelo... Dobro, leko se zemeš, ja. Lepo te prosim, naj tvoja oddaja Zoom ostane še tako dobra. Hvala. Resno. Zato, ko Slovenci, znaš, kako so žalostni? Vse tiste poslušajke, ki meni poslušajo, tudi tebe gledajo, pa pravijo, četate Geza, v nedelu pa Mario. In vidva svi to deliva, pol na pol. V redu. Hvala lepa. Hvala Geza. Jaz bom zelo recimo... Vse, ne se vse. Ne moram vse. No, ne. Ne, ta bleka je bila draga. Čuj, nemo tako si hrvatno pil, ne izvolim. Stakle, stoj malo. Naš, malo počakaj. Sam jaz tega ne bom vrnil, Geza. A ne, to mej. Evo, no, kakšna dobra šunka, ne, zemljena. Pa, to je svinsko, dobro, znaš to. Živja. Zemljena. Hvala lepa, zdaj jaz... E pa ne, poslušaj, odi, nekaj boš njega pomagala, ne ste, viš kak je, kad se boji, odi. No, odi, no. Vse je dovolj, jaz ne, pa ne, ne, ne si tu, ne guči dosta, no. Evo, no. Sen je mi, to, pazi ga ne potereš, pa tam je mi vrečko daj. V redu. Dobro. Je res najlepše hvala za povabilo, hvala vsem v tej dvorani. Sem mal s pogledom premeru, če je dvorana dovolj velika za našo sceno, če kdaj slučajno Zoom pride v Prekmurje. Upam, da boste tudi takrat prišli nas pogledati. In zares hvala lepa, pa še naprej lep večer, pa seveda, bodite z nami v nedeljo zvečer, ja. Pa tudi z Gezom, ne že? Četrtek. Dobro. O četrtek. Zapomni si, dobro, okay. Četrtek. Redo. Imaš, kaj me poslušaš, dobro? Dobro. Redo. Ja, ne, redo, moraš poslušati, dobro? Nema kaj. Jaz raje grem, preden bom... Postam, kaj ideš, daj si ful. Preden bom tepen, Geza, adio. Ne, ne se kere se. Mario, izvolite. Hvala lepa, lahko noč, srečno. Dobro.